Ok. V redu. V redu, v redu, v redu. Jaz bom na hitro šel skozi osnovne aksiome, na katerih ne bi bilo zgrajeno vodarstvo. Študenti, ki so pri meni poslušali vodarstvo, pa znajo to dobro, jaz se ne bi zadržval. Tisto, kar je tlele značilno, to je, da so te osnovni postulati nekje enak najbolj bili ugrajeni v zakonodajo in delovanje pred 30 leti v dveh državah v Evropi. Ena je bila Holandija, ki je še iz srednjega veka imela svoje območne vodne skupnosti z lastnim financiranjem, samoupravo in tako naprej. Pa neka tvorba, ki se je imenovala SFRJ, pa je bila Slovenija del te tvorbe in smo imeli zvezo vodnih skupnosti, smo imeli območne vodne skupnosti in lastna sredstva, lastno samoupravo in tako naprej in tako naprej. Ne? Mimo grede tisto, kar je danes to problem za pravno stroko, to je, da de jure, ne? Mi pojma javne dobrine nimamo definiranega. Ne? Veliko pa o tem govorimo. No, še naprej, če povzamem tisto, kar se je potem dogajalo v tranziciji in tlele ni Slovenija nobena posebnost, do degradacije v upravljanju je prišlo v vseh bivših socialističnih državah, ki sicer niso imele samo upravne organiziranosti, so imele pa celovitost. In na srečo, če govorimo zdaj o bivših državah, sosednjih recimo, je še najbolj skozi prišla Hrvaška. Zdaj, če govorimo tudi o organiziranosti po Evropi, morate zavedati, da je bila ta organiziranost v državah Zahodne Evrope z izjemo Holandije v zelo slabem stanju in še danes je v zelo slabem stanju. Govorimo vsi, da so Holandci sicer najbolj razviti, ampak nihče noče prevzeti njihovega sistema območnih skupnosti, pa nažalost tudi tam je prišlo do degradacije pred 10 leti zaradi tega, ker so dovolili političnim strankam, da vstopijo v sistem volitev ljudi v območne vodne skupnosti in posledice se čutijo že danes, ker se začela sredstva predvidena v Holandiji za vodarstvo zmanjševati. Če govorimo še o drugih, pa celovit pogled je na nek način še bil prisoten na Portugalskem in Španiji, zahvaljujoč političnem sistemu, ki sicer ni bil ne vem kako demokratičen, je imel pa nek perspektivni pogled, ker to, kar imamo danes, imamo stranke, ki niso sposobne v parlamentu pogledati bolj naprej kot 3-4 leta, kar kol, pazite, pa delamo na vodah, pa rabimo veliko več časa. Tudi eden od razlogov, če hočete, da je padeš kot projekt ni bil izveden, je bil problem, da je prišel minister v pisarno, gotovo, da ima zelo velik projekt na mizi, ki se je začel z njegovim predhodnikom in tisto, kar je najhuje, se bo končal v nekem bodočem mandatu. Tretje, to je pa za vode nač novega, to je katastrofalna kadrovska politika, pa degradacija stroke. Še na hitrco glede vprašanj, tlele imamo vodotok Želimenščica, kjer je bila izvedena remedijacija pred v 80-ih letih in danes. Ekološko je zadeva sicer super, samo problem je v tem, da je provajanje vode se zmanjšalo na četrtino in gre za proces, ki je prisoten tudi na vseh ostalih vodotokih. Vprašanje je pa, kdaj bomo s to prakso prenehali. In še na zadnje par besed, če govorimo o podzemnih vodah, samo dve besed. Trdim, da smo zakonom o vodah uničili varovanje vodnih virov. Z upisom pravice v ustavo smo pa na najboljši poti, da poslabšamo, zelo uničimo oskrbo z vodo, čeprav bo alarmni zvonček veliko prej zazvonil in je to to. Hvala lepa. Uroša, naslednji.